Ja, jaz sem Miha Verčko, prihajam z ministrstva za pravosodje, pač natečneje iz direktorata za pripravo zakonodaje, no in se pokvarjam za pripravo civilne zakonodaje z področja pač pravosodja. Zdaj mogoče tukaj, da popravim, naša skupina oziroma ministrstvo pravosodje samim javnim dobrom, kot določenje statusa, določenim stvarem, da imajo status javnega dobra, nima kaj dosti zraven. Mi pravzaprav imamo kot skrbnik nad tem krovnim predpisom, stvarnopravnim zakonikom, ki pravzaprav določa, kaj so ta temeljna upravičenja javnega dobra. Skrbimo pač, da je pravzaprav pravni rek konsistenten in pa da je javno dobro določeno pač v skladu z vsakimi področnimi zakoni. Te pojmi, recimo javne površina, javna stavba, javno dobro, jih ne smemo pač pomešati med sabo. Dejstvo je, da samo stvari, ki imajo status javnega dobra, samo na teh stvarih je ta pravica, ki rečemo pravica splošne rabe. Torej, da vsakdo lahko do nje prosto dostopa in jo uporablja v skladu z njenim namenom pod enakimi pogoji kot kdorkoli drug. Naprimer, najlepši primer pač naravnega javnega dobra so vodna zemljišča oziroma so vode. Potem po drugi strani najlepši primer grajenega javnega dobra je cesta, avtocesta. Vsakdo je lahko pač prosto dostopa kadarkoli pod enakimi pogoji. Torej država oziroma upravljalec lahko določi tudi plačljivost javnega dobra, če se za to odloči. Po drugi strani pa vse ostale javne stavbe, naprimer, kot so tudi muzeji, sodišča in tako naprej, pa nimajo status javnega dobra, ker v njih ne more vsakdo, kadarkoli on želi vstopiti. Imajo pa te funkcijo javne stavbe, za katere pač tudi po prostorskih predpisih veljajo določena posebna pravila. Torej, javno dobro je ena velika omejitev lastninske pravice njenega imetnika. Zato so praviloma vse stvari, ki imajo status javnega dobra, v lasti države ali občine. To tudi določajo predpisi, da načeloma prav zaradi tega, ker ta splošna pravica rabe tako utesni lastninsko pravico posameznika, ga pravzaprav razlasti, je to se tudi ustavno sodišče večkrat že izreklo, predvsem ko gre za ceste, ko naprimer občina samovoljno, oziroma občine, ne bom rekel samovoljno, pač se občina odloči kategorizirati neko cesto, predtem pa ni pridobila zemljišč, po katerih ta cesta teče v lastništvo in kategorizira cesto, postavi cesto, te lastniki so praviloma oziroma pravzaprav vedno zmagajo pred ustavnim sodiščem zaradi tega, ker jim sam status javnega dobra tako omeji njihovo lastninsko pravico, da se terja od bodi si države, ko gre za državne ceste, bodi si občine, da jih morajo razlastiti. Torej ponuditi, the name of the game je tukaj, je pa da morajo ponuditi odškodnino, seveda za to razlastitev. Pravica do splošne rabe krovno jo določa stvarnopravni zakonik. Ampak stvarnopravni zakonik to zelo na abstraktnem nivoju, zato ker pravzaprav kot krovni predpis sam določa, kaj je ta pravica. Potem pa daje vsakemu posameznemu resorju, področnemu zakonu, da določene stvari določi kot javno dobro in pač tudi, da določi pogoje njene uporabe. Tako naprimer zakon o vodah določa pač vodna zemljišča in pa priobalna zemljišča pod določeni pogoji, da se lahko razglasijo za javno dobro. Zakon o graditvi objektov se ukvarja predvsem s tem, kaj je to grajeno javno dobro. Tukaj notri pač padajo tudi parki, ki imajo lahko tak status. Zakon o železniškem prometu, da določa železniške proge in varovalni pas zraven železniških prog kot javno dobro. Zakon o cestah, cestne križe kot javno dobro in tako naprej. Torej vsak področni zakon, ko se ugotovi, da je določena stvar
v javnem interesu, oziroma ko je javni interes tako močan, da se mora dopustiti splošna raba, torej dostop vsakomur pod enakimi pogoji, se to določi z zakonom. In potem pa konkretno, na primer, slovenski cesti, dunajski cesti, se pa določi ta status praviloma z individualnim aktom, torej odločbo. Zdaj, največ tega, največ določenja javnega dobra je pravzaprav v občinah. Torej, občina se odloči pač, ali bo ena površina, na primer park, imela status javnega dobra. Problematika pri tem pa je, da dejanska raba ne izraža formalnih omejitev. Torej, tisto, kar se dejansko uporablja kot javne površine, ko pogledamo evidence, niso. So pravzaprav, bodi si v zasebnem lastništvu, veliko je pravzaprav še, jaz bom rekel, starih grehov iz preteklosti, ko še ni zaključena lastninsko preoblikovanje, veliko teh površin je tudi napisano kot še družbena lastnina in se potem išče, kdo je pravzaprav pravni naslednik te družbene lastnine, torej kdo je imel takrat pravico uporabe na tem zemljišču. To je pa vsa ta problematika, ki je povezana tudi z pripadajočimi zemljišči okrog večstanovanjskih objektov in tako naprej. No. Torej, eden glavnih problemov, pač, ki se ga zaznava pri javnem dobru, je neevidentiranje le-tega. Torej, da imamo samo del zemljišč, ki se uporabljajo kot javno dobro, je evidentiran kot tak, del pa ne. No. In kar posledično pomeni tisti del, ki ni evidentiran oziroma ni pravno urejen, je praviloma oziroma je lahko tudi še v zasebni lasti. Jaz mislim predvsem, da se bo količina grejenega javnega dobra kot prvo pravno formalno uredila. To bo sigurno pripomorali vsi postopki po zakonu vzpostavitve etažne lastnine in določenju pripadajočega zemljišča. Hkrati tudi bo pripomogla večja aktivnost občin, ko se zavedajo, da je pravzaprav določenje javnega dobra in urejanje javnega dobra tudi ena od teh temeljnih nalog občine v smeri pač urbanističnega razvoja in razvoja lokalne skupnosti kot same. Zdaj seveda, mogoče to ne poteka tako hitro, kot bi si vsi želeli, zato ker je to povezano kot prvo s postopki, ki so lahko daljši ali krajši, in pa tudi z finančnimi sredstvi. Ker ko se določi določeno parku, recimo, ki je pravno formalno še v zasebni lasti, recimo status javnega dobra, to prej ali slej, oziroma to neizogibno za sabo potegne razlastitev zasebnih lastnikov. Ker kot sem povedal, pač javno dobro ne more sobivati, oziroma praviloma ne more sobivati prav zaradi teh hudih omejitev z zasebno lastnino. Ker tista temeljna lastnost zasebne lastnine je načelo absolutnosti, torej možnost, da ti izključiš nekoga glede uporabe tvoje lastnine. Da ti dovoliš samo tistim, katerim dovoliš in kateremu ne dovoliš, ga lahko izključiš. Javno dobro je pa ravno druga zgodba. Ti dovoliš vsem. In zato je tudi v stroki sprejeto stališče, da subjekt, ki lahko trpi take omejitve, je načeloma lahko samo država in pa lokalna skupnost. Osebno se s tem pač problemom ne ukvarjam, je pa to sigurno problemno. Ker za pravno ureditev razmeri so potrebna pač poleg časa, so potrebna praviloma lahko tudi sredstva. Je pa tukaj treba gledati od primera do primera. Ni rečeno, da je vse javno dobro v zasebni lasti in pač tudi ni rečeno, da pravzaprav občina nima kakšnih drugih upravičenj še iz preteklosti na teh zemljiščih. Ja, mislim, to se že zdaj dogaja. No. Se pravzaprav sam mislim, da odraz tega je viden tudi v sporih. V sporih, ki iz tega izvirajo, v sporih povezanih s postavitvijo zapornic, ker se tako na eni strani etažni lastniniki, kot na drugi strani občina, so ugotovili, da pravzaprav za ureditev teh razmerij, za določitev, kaj je moje, kaj pa je pravzaprav javno, je potrebno ta razmerja urediti. In seveda se pač ta razmerja urejajo pač
prvo preko sodišč, in pa potem, ko se pa ta razmerja praviloma uredijo, je pa tudi po teh, vseh teh postopkih tako na strani občine, kot na strani etažnih lastnikov, da se stopi še en korak naprej. Torej, da se pripadajoče zemljišče bodi se malo zameji, oziroma da za tisto, kar pripada etažnim lastnikom, da se jasno onemogoči uporaba drugim. To so pač primer zapornice, ker predvsem v večjih stanovanjskih soseskah, ki so bile grajene v 60-ih, 70-ih letih, je pač veliko pomankanje teh parkirnih prostorov. In je tukaj vprašanje, čigavo je lastništvo teh parkirnih prostorov. Načeloma je tukaj sodna praksa se je izoblikovala, da z nakupom stanovanja, čeprav ni bilo to napisano naprimer v prodajni pogodbi, pa je potem iz prostorskih aktov razvidno, da gre za funkcionalno zemljišče, so te lastniki kupili tudi ta parkirna mesta in tukaj ne gre za javne površine. Po drugi strani se pa potem tudi razmeji, kateri prostori so pa javni. No? In tukaj pravzaprav nastane tudi trg, ki je povezan z vzdrževanjem, z odgovornostjo na teh prostorih in pa potem je seveda tukaj tudi interes občine z vidika urbanizma, kako pač bo oblikovala tisti prostor, ki je njen. Oziroma, ki ga mogoče se občina lahko tudi določene zemljišča nakupi in pridobi za namene pač boljšega prostorskega načrtovanja celotnega mesta. Ne vem, osebno mislim, da prvo se bo mogel nihaj umiriti. Prvo se bo mogel pravzaprav tako v sodni praksi, kot v poslovni praksi zdefinirati, na kje je pravzaprav ločnica med javnim dobrom in na katerih zemljiščih je možno razglasiti status javnega dobra in na katerih ne. Potem bomo prišli do teh situacij, ko bo domela naprimer stanovanske soseske jasno določena pripadajoča zemljišča in se bojo pa začela soočati z dejstvom, da po teh njihovih pripadajočih zemljiščih hodijo, jih uporabljajo tudi drugi, zato ker v mestnih središčih se zelo težko izognemo, da vse pasaže, vsi parki, vse zelenice pravzaprav bi bile zagrajene. In potem pa mogoče bo ponovno potreben razmislek, ne o drugačni definiciji javnega dobra, ampak mogoče na okviru področne zakonodaje, da se dopusti javno dobro za zelo osko vsebino, torej za vsebino, ki zelo malo posega v lastninsko pravico etažnih lastnikov pa posameznika, recimo podobno kot je čisto v civilno-pravni sferi služnost poti, da se takšna omejitev recimo lahko določi tudi kot na zasebni lastnini. Po zdaj veljavni zakonodaji je možno, da je pravzaprav javno dobro razglašeno tudi na zasebni lastnini, samo ko gre za vodna zemljišča. Mislim, da zakon o vodah to določa. Zdaj v prihodnje se bo pa videlo. Seveda na drugi strani bo v primeru, da se to uredi, se bo mogla eno kompenzacija, eno nadomestilo, seveda v smislu bodi si kakršnega koli nadomestila, odškodnine, pomoči pri vzdrževanju in tako naprej s strani lokalne skupnosti ali pa države, če se v to gre. Sam menim, da prvo se bo začrtala ena ločnica, mislim, stroka je bolj ali manj usklajena, da na zasebnih zemljiščih status javnega prava na zasebnih zemljiščih ne more sobivati, tako kot je definiran v tej zakonodaji, če pa bo pač potem prišlo, da družbene razmere pač to terjajo, če bojo tukaj pač te inputi iz družbe, je pa seveda možna tudi, ne bom rekel redefinicija javnega prava, ampak drugačna opredelitev javnega dobra v teh situacijah. No. Zasebna lastnina oziroma lastninska pravica do lastninske pravice je ustavno varovana.
Zdaj, ko ti nekaj kupiš, ko za nekaj plačaš, lahko to porabljaš. In to lahko, ko gre za lastninsko pravico, lahko porabljaš na takšen način, da tistim, katerim ne dovoliš uporabe, jih lahko izključiš. To je ena temeljnih prvin. Kakršnikoli posegi v to lastninsko pravico so morajo prestati strogi te sorazmernosti z vidika ustave. Torej načeloma, tako lahko rečemo lajično, v osnovi niso dopustni. Oziroma mora biti prisoten zelo velik javni interes in pa mora biti v skladu s testom sorazmernosti ga morajo prestati. Tako da to je, kot sem povedal, mislim, to je predvsem tudi izraz družbenih potreb. Mislim, da če bi načeloma videli, da je to pravzaprav takšno ravnanje z vidika celotne lokalne skupnosti ali pa celotne družbe tok nesprejemljivo oziroma lahko zavira ta javni interes dostopa recimo do osnovnih življenjskih potreb, kot je recimo trgovina, pošta in tako naprej, recimo če prihajamo v koncept ogrejenih sosesk, ki so načeloma bolj znane tudi v Ameriki, no, tam imajo cele sosesk, ki so pravzaprav zasebna zemljišča in tudi roko na srce, tudi trend, novejši trendi pri nas so taki, da so take sosedske gradijo. Ampak sam težko pač ocenjujem javni interes. Mislim, jaz lahko povem tukaj strokovno, katere pravice tukaj pridejo v kleš in nasprotje. No. Kakšni trki se tukaj zgodijo. In načeloma lastninska pravica posameznika prevlada. No. Seveda z vidika gledanja na prostor, pa to ni najbolj pač primerno. Zato je tukaj vloga tudi za naprej, da ne rešujemo samo problemov za nazaj, neinventiranega javnega dobra za nazaj. Tudi tukaj se polaga investitorjem, še posebej, če so investitorji pravne osebe javnega prava, da mogoče razmislijo tudi o ureditvi teh odnosov znotraj sosesk za naprej. Kaj si pravzaprav želijo? Zdaj sam ne vem, sam ne poznam zgodbe, pa tudi ne vem, kakšen princip so recimo izbrali v sosedski, naprimer na Brdu, Zeleni gaj. No. Tam so tudi pač določene površine pripadajočega zemljišča k stavbam. Domnevam, da je enako kot vse moderne sosedske, da je to zemljišče v lasti etažnih lastnikov posameznih. To pa seveda za sabo potegne vzdrževanje tega zemljišča in pa tudi odgovornost v primeru kakršnekoli nastale škode, ki izvira iz tega zemljišča. Naprimer, v zimskih mesecih je potem so oni se morajo sami organizirati za čiščenje snega, poletnih košnje trave in tako naprej. No, v primeru, da pride do kakšnega škodnega dogodka, gre za čisto zasebno zemljišče, za katerega odgovarja lastnik kot upravljalec. Za razliko, ko gre za javne površine, ki so načeloma skrb za domeno javnih površin je v lasti njenega upravljalca. Tukaj je pomemben tudi ta vidik, ki se ga morajo pač vsi zavedati. Ni pa tukaj nobene ovire, recimo, da predvsem pri teh novejših ali pa recimo po gradnjah nastalih po 2008, da če je pripadajoče zemljišče, kateremu recimo včasih tudi težko rečemo pripadajoče zemljišče, ker strogo formalno je pripadajoče zemljišče tisto zemljišče, ki je potrebno za redno rabo stavbe. Torej, da ima stavba dostop, da ima stavba za parkirati, za smetnjake, tako da poenostavim. Kakšne recimo bolj luksuzne sosedske imajo pač več pripadajočega zemljišča, ampak to še ne pomeni, da pravzaprav ne bi mogle spremeniti status tega pripadajočega zemljišča, seveda mora obstajati med etažnimi lastniki soglasje, in določen del razparcelirati, odcepiti ga recimo, da potem občini v lasti in v upravljanje. Sam bi se do tega težko opredelil, predvsem zaradi tega, ker tega področja ne poznam to, ampak glede na to, da sem pravnik, pa glede na to, da mogoče mi je ta koncept lastninske pravice kot absolutno enostavno varovane bolj všeč, načeloma široko dopuščal javnega dobra na zasebni lastnini ne bi, no, tudi v prihodnosti. Prav zaradi tega, ker pravzaprav javno dobro izniči tista temeljna upravičenja, ki ti da zasebna lastnina. Zdaj, dobro vprašanje, ker načeloma sem zelo
podobni situaciji, no, oziroma skoraj v taki situaciji. Po moje pri peš poti bi zarisal črto. To je tista zadnja dopustna omejitev lastninske pravice, pri kateri bi potegnil črto. Seveda pod postavki, da se določeni riziki, primer, da gre za javno peš pot, prenesejo na državo oziroma lokalno skupnost. Seveda govorim o pripadajočem zemljišču, ki je pripadajoče zemljišče v tistem pravem pomenu besede, ki pripada stavbi. Zdaj, v soseskah recimo, kjer je pripadajoče zemljišče ogromno, naprimer, ko imajo lahko recimo tudi otroško igrišče, dopušča možnost, da če se pač etažni lastniki dogovorijo, da pravzaprav to otroško igrišče za določeno odmeno, naprimer stroške vzdrževanja, ponudijo občini, da se tudi to lahko dopusti. Ampak odločitev, končna odločitev v vseh teh primerih mora biti v rokah etažnih lastnikov. Kar je pa dejansko pravno formalno se lahko uredi že zdaj, tako da se pač ti zdel zemljišča lahko odparcelira.